Poslovna enota Aluminij. Naša proizvodnja je organizirana v štirih enotah. Elektroliza, proizvodnja anod, sestavljalnica anod in katodnih kompletov ter vzdrževanje. Proizvodnja primarnega aluminija poteka v elektroliznih celicah. Za elektrolizni proces je treba v sistem elektrolizne celice dovajati močan enosmerni električni tok, ki teče iz smeri ogljikovih anod proti katodi, ki jo predstavlja staljeni aluminij. Med elektrolisnim procesom v staljenem elektrolitu pri temperaturi okoli 950 stopinj Celzija pride pod vplivom napetosti do razkroja glinice na aluminij in kisik. Aluminij se v tekočem stanju zaradi svoje specifične teže nabira na dnu elektrolizne celice. Kisik pa reagira z ogljikom iz anode. Proces proizvodnje aluminija poteka kontinuirano, saj se glinica dodaja v elektrolizno celico s pomočjo avtomatsko vodenih dozirnih prebijalnih enot. Za proizvodnjo ene tone aluminija je treba v sistem dodati 2 toni glinice. Zaradi reakcije med kisikom in ogljikom pa se v procesu porabi tudi približno 500 kg ogljikovih anod, ki jih je treba menjati vsakih 24 do 28 dni. Dimne pline, nastale v procesu, pred izpustom v okolje, s filtracijo očistimo pod zakonsko predpisane vrednosti. Proizvedeni aluminij se iz talomovih elektroliznih celic vsakih 32 ur s črpalnim loncem s pomočjo podlaka prečrpa v transportne lonce in se še vroč pri temperaturi okrog 850 stopinj Celzija transportira v poslovni enoti Rondelice in Livarna. V Livarni trenutno izdelujemo gnetne zlitine v obliki aluminijastih drogov, ki se uporabljajo zlasti v gradbeništvu za izdelavo profilov za stavbno pohištvo, nosilne konstrukcije in podobno. Surovine za proizvodnjo naših drogov so primarni ali elektrolizni aluminij, procesni ali odpadni aluminij iz proizvodnega procesa, iz leta v leto pa narašča tudi uporaba sekundarnega aluminija različnih vrst, ki mu dodajemo zlitinske dodatke ter mu tako izboljšamo livne in mehanske lastnosti. Najprej pripravimo ustrezno zlitino. Za drogove uporabljamo elektrolizni, procesni in odpadni aluminij. Drogove lijemo na vertikalnem livnem stroju. Najpomembnejši element livnega stroja je livna miza s kokilami za proizvodnjo različnih premerov drogov. Livna miza se med litjem pomika do 8 metrov globoko. Ko so drogovi vliti, jih z mostnim žerjavom dvignemo iz livne jame in toplotno obdelamo še v homogenizacijski peči. S homogenizacijo spremenimo mikrostrukturo materiala in tako izboljšamo preoblikovalne lastnosti drogov. Poslovna enota Rondelice. Proizvodni proces začnemo s pripravo taline. Peč založimo s procesnim aluminijem, ingoti oziroma hlebčki in z elektroliznim aluminijem. Sledi litje ozkega traku ustrezne debeline, ta faza sodi med vlivno valjarniške postopke. Talina teče iz livnega kanala v prostor med neskončnim jeklenim trakom in vodno hlajenim kolesom. Jekleni trak in livno kolo ohladimo z vodo, da se talina počasi ohlaja in strdi. Vroči trak potuje iz livnega kolesa proti topli valjarni, kjer s emulzijo preprečujemo lepljenje traku na valje. Trak nato navijemo v kolut in ga postavimo v skladišče. Tam se ohladi, ohlajenega pa potem s konzolnim dvigalom transportiramo na odvijalnik. Nato gre trak skozi ravnalni stroj, da se zravna in po uvajalni progi potuje na izsekovalni avtomat. Vsaka linija je opremljena z robotsko celico in tehnico, ki stehta izsekane rondelice. Ko se doseže ustrezna teža, se loput odpre in rondelice padajo v žarilno posodo. Rondelice toplotno obdelamo pri temperaturi 500 stopinj Celzija. V procesu toplotne obdelave z površine rondelic izklapi olje, ki ga uporabljamo kot mazivo pri izsekovanju. Rondelice pa se zmehčajo na predpisane mehanske lastnosti. Skladno z zahtevami kupca sledi še površinska obdelava rondelic, kar pomeni, da jih bodisi peskamo, bodisi vibriramo, bodisi bobnamo. Tako obdelane rondelice zapakiramo in pripravljene počakajo na transport k kupcu. Poslovna enota v Litki. V
V Talumu lahko kupcem glede na zahtevane mehanske lastnosti ulitkov ponudimo gravitacijsko kokilno litje ter nizkotlačno ali visokotlačno litje. Slednje je namenjeno velikoserijski proizvodnji. Po litju je na vrsti finalizacija, površinska, termična in CNC mehanska obdelava kosa. Nekatere ulitke je pred pakiranjem treba še sestaviti. Zadnji operaciji v procesu sta skladiščenje in logistika. Obvladovanje kakovosti procesa in zahtev za izdelek je poglavitni cilj vseh naših aktivnosti. Zato za kakovost naših izdelkov skrbimo v vseh fazah, od načrtovanja in proizvodnje do odpreme. Sistemom avtokontrole zagotavljamo, da so morebitne napake pravočasno odkrite in takoj tudi odpravljene. Z informacijsko podporo v realnem času pa obvladujemo tehnološki in kontrolni proces v proizvodnji. Talum izparilniki. Ponudbo smo do danes razširili še na proizvodnjo Rollbond toplotnih prenosnikov za hibridne fotonapetostne module in druge solarne sprejemnike ter Rollbond toplotnih prenosnikov za hlajenje baterij v električnih in hibridnih vozilih. Naši toplotni prenosniki se vgrajujejo v toplotne črpalke za gretje vode v gospodinstvih, prisotni pa smo tudi na področju gradbeništva, saj se naši toplotni prenosniki uporabljajo kot sevalne plohče za ogrevanje in hlajenje ali kot sprejemniki odpadne toplote iz izpustov plinov in par v komercialnih kuhinjah. Vse skupaj se začne z naročilom kupca, ki nam pošlje svoj načrt ali pa ga mi pripravimo po njegovih zahtevah. V načrtu je definiran kanalski sistem toplotnega prenosnika, določeni so priključki in druge pomembne karakteristike. Sliko kanalskega sistema obdelamo z računalniškim programom in na osnovi te slike izdelamo sito za sitotisk. Tako pripravljen kanalski sistem natisnemo na trak. Tiskalna barva je grafitna pasta, ki na natisnenih mestih kanalov preprečuje spajanje obeh trakov v enoten valjenec. Široki trak za našo proizvodnjo ulivajo sodelavci v poslovni enoti Livarna. Na liniji za valjenje dva aluminijasta trakova zlepimo v dvoslojno plohčo. Z rekristalizacijskim žarenjem v komorni peči se kristalna zrna, ki zaradi postopka valjenja postanejo dolga in razvlečena, ponovno formirajo v obliko, ki omogoča nadaljno predelavo. Sledi napihovanje, ki poteka na avtomatiziranih napihovalnih linijah. Te so sestavljene iz hidravličnega preoblikovalnika, manipulacijske mize in robota za zalaganje in odnašanje izdelkov z manipulacijske mize. Ko je toplotni prenosnik napihnjen, ga razrežemo na končne dimenzije, mu po potrebi dodamo cevne priključke, dvoslojno lepilno folijo, preverimo tesnost in notranjo čistost ter pripravimo za dostavo k naročniku.